Mark in this linija. Thank you. Project value around 350 million euro. And of course, everywhere the construction prices went up, but there are certain expectations that from next year or from the second part of this year coming down, a lot of investments will be stopped. And the other things that the interest rates, because we will, as I mentioned, that we just applied the building permits in May, that we can start, I think, next year the construction. So what will be the interest rate in 1 year? I can't tell. We have a projection. I wouldn't like to share it, but based on it, the profitability of the business with the increasing interest rates is also assured. So it's. Can you just tell me your financial construction for the project of the 350 million euros? How will you finance it? First of all, the investor is the OTP real estate fund management company. We have sources in the at the beginning time. We will decide that which is the best construction that to fund from the directly from the fund or partly with credit is the question. What is sure that we have liquidity a lot. We have just the OTP has about close to 10 billion euro liquidity. So the question is that which is the best construction that to fund the all construction through the fund. Own sources or one part with credit, I don't know for the time being, but my colleague is here, Mr. Németh Miklós, if you know something more precise or Dora, you can answer. Miklós Németh is managing director of the bank and head of the project financing division, and he is the chairman of the OTP real estate fund. Thank you. So we don't know exactly the financing structure. Of course, there will be equity part, at least 20-30% of the project, which will provide a real estate investment fund from Hungary. And for the other part, we are thinking to get a syndicated loan, of course, leading by OTP Group, incorporated OTP Bank Hungary, SKB Bank here in Slovenia, but maybe we will invite also other banks. But the finance structure is not proven yet. We will find that at the end of the day. It's also depending on the margins of the loans. Thank you. If I would be Slovenian, I would invest into the If I would be Slovenian, I would invest into the OTP real estate fund and would take part of the project financial part. Hvala lepa. Imamo še kakšno vprašanje? Aha, v zadnji vrsti, tam na koncu. Jan Konečnik, Nedeljski dnevnik. Gospod Koželj, torej, če lahko samo na kratko odgovorite glede širjenja Masarykove ceste, zdaj na teh posnetkih smo videli, da je tukaj dvopasovnica, kako bo je mišljeno in ali se ta dvopasovnica tudi potem vleče pod podhod proti Topniški. Hvala. Štiripasovna bo. Ta bulvar bo štiripasovni. Z vsemi, kako bi tem rekel, ureditvami, ki sodijo v ta tip mestne ulice, ne, se pravi z drevoredi, kolesarskimi stezami, širokimi pločniki in tudi z rumenimi pasovi, ne, za javni prevoz. Hvala lepa. Naslednji je še kdo, ki želi postaviti vprašanje? Ja, izvolite.
Vasilij Krivec, časnik Finance. Zdaj imam pa vprašanje v bistvu za gospoda Mesa in pa za gospoda Koželja. Namreč pri projektu avtobusne postaje se v javnosti pojavlja kar precej mnenj, da je ta pritlični del oziroma ta del, kjer bo pač avtobusna postaja sama, premajhen, in da bi ga bilo mogoče dobro izvesti nekje v dveh nadstropjih. Druga stvar, kjer sem dobil tudi ene informacije, pa je, ne, da je v bistvu pri izboru od razpisna komisija ni upoštevala mnenja prometnih strokovnjakov in niste izbrali projekta z najboljšo rešitvijo. Zdaj pa gospod Mes, mogoče, ne, a boste s tem projektom nadaljevali to, kot je, ali predvidevate tudi kakšne spremembe na področju same avtobusne postaje, kjer se bo pač odbilo ta avtobusni promet? Ja, zaenkrat, mislim, ne predvideva se spremembe projekta v smislu, da bi bila avtobusna postaja v več nadstropih, oziroma mnenje je, da je omenjena avtobusna postaja glede na pretočnost, ki bo mogla zagotavljati oziroma biti tudi racionalna, da bo dovolj velika za potrebe, ki jih trenutno, oziroma kakršne so projekcije glede prometa in pa glede sistema, koliko časa se tako vlaki oziroma na tem delu avtobusi lahko zadržujejo na avtobusni postaji. Treba je vedeti, da to ne bo parkirišče avtobusov, tako kot je tudi mogoče zdaj kdaj, ampak da bo to način, seveda, da avtobus se čim manj časa zadržuje na tem delu, tudi zaradi odvijanja celotnega prometa. Zdaj, kar se tiče same prometne ureditve oziroma ali so bile upoštevane oziroma na sveti strokovnjakov, so bili, to bo lahko tudi gospod Koželj, ki je bil tudi predsednik komisije, potrdil. Dejstvo pa je, seveda, treba je, pač gre za območje, kjer ni na pretek zemljišč, ne, se pravi, je treba stvari zracionalizirati oziroma jih postaviti v nek finančni okvir in pa seveda tudi sprejemljiv okvir glede na možnost, ker pač treba vedeti, gre za tudi za glavno železniško postajo, število tirov je treba nekje imeti v takšnem številu, da bo pač se tako odvijal tako železniški promet. Na tem delu pa seveda, sigurno bo Vilharjeva cesta zelo obremenjena, kakšne bodo pa vse prometne rešitve, pa mislim, da še ni čisto dokončno doročeno. To bo mogoče tudi gospod profesor bolj natančno razložil. Jaz bi začel s tem realnim odnosom do realnosti. A vi veste, da do zdaj Ljubljana ni imela sploh avtobusne postaje, ne? Ker se jaz redno vozim z vlakom in tudi včasih z avtobusom redno, tudi ta vikend sem se vozil z vlakom, tudi res poznam situacijo. Tako da, glede na to, se mi zdi, da je nova postaja science fiction, ne? Prvič, sploh bo. Ljubljana bo prvikrat imela sodobno avtobusno postajo. Drugič, ta vprašanja o kakovosti prvonagrajenega projekta ne bi zgubljal besed, ker je bo to mednarodni natečaj celo. Ne? Tudi kolega z Avstrije, ne? Dunaja, poznavalci so se 100% se tudi žirija odločila za ta projekt, ker ta projekt je bil prav z tega vidika najboljši, ne iz prometnega. Ne? Namreč, ne smemo pa, ko gledamo prihodnost, to projekcijo graditi iz realnosti, ne? Iz sedanjosti. Ne? Ok, moramo pogledati, da sodobne avtobusne postaje so seveda računalniško vodene, ne? Računalniško upravljanje platforme, ne? In da gre za pravzaprav koordinacije voznih redov, ki jih danes z temi pametnimi tehnologijami lahko seveda
veliko bolj obladamo, prav zaradi tega, da da prihranimo na prostoru. Ne? Kot je gospod direktor povedal, to ni parkirišče za avtobuse, kot je današnja kvazi avtobusna postaja, no? ki jo poznamo, ne? Ker v glavnem stojijo avtobusi. Ne? In potem čakajo. Ne? In potem tudi ljudje čakajo zunaj, in potniki čakajo, ne? Seveda brez nastreška. In čakajo. No? Gre za, kot sem že prej omenil, v tej predstaviti za prostor tokov, ki tokovi se odvijajo in oni se odvijajo koordinirano. Ne? In to je ena glavna značilnost prometnih glav, kot se takim projektom reče, intermodalnih, ne? Potniških centrov, da pravzaprav potekajo. Ne? In da je čim manj čakanja, tem bolje prostor izkoriščen računalniškim vodenjem in tem bolje tudi izkoristen čas potnikov, ne? Da lahko prestopajo z enega na drugo ali na tretje prevodno sredstvo. Tako da sam to ne dvom. No? Ta projekt, ponavljam, je bil prav v tem najboljši, ker je imel ločene perone, ne, od ločene platforme, ne, v enotno urejenem, ne, tako da ni bilo treba potnikom prestopati recimo prometne smeri in se loviti, ne, okoli postaje, ampak je to preprosto čisto ureditvijo, si lahko predstavljate kot nek prostor, ne, prazen, urejen, ki čaka, ne, ne, pa ni ne čaka, ker je pač enostavno ves čas zapolna za prometom. Vsaka to je stvar, kot rečeno, organizacija. Ne. Tako, kot je gospod direktor povedal, mi pričakujemo od te postaje veliko, mi pričakujemo seveda, da bodo vlaki vozili po tak na voznem redu, ne, in da bo pač taka glava prometna delovala usklajeno, ne. Ko danes ne. Medtem, ko na južni strani bo ta bulvar gostil pa tako imenovani hub, ne, ali glavno postajališč ali prestopno točko mestnega potniškega prometa. Ne? In sam. Okay. Hvala lepa. Še kdo morda kakšno vprašanje? Če ne, bi vas jaz še enkrat rada upozorila, da so na voljo USB ključki tamle čez, na mizi, z vsemi informacijami, z vsem vizualnim materialom, ki ste ga danes videli. Vsem govorcom se najlepše zahvaljujem in jih pred koncem prosim, če stopijo pod oder za skupinsko fotografijo. Medije vabim, če želite narediti skupinsko fotografijo, da se premaknete bližje. In ob tej priložnosti se vam vsem iskreno zahvaljujemo za vašo prisotnost. In vas po koncu dogodka prijazno vabimo na kozarček penine spodaj ob vhodu. Najlepša hvala. Še ena zadeva. Profesor Koželj mi je podal brošuro, ki je bila predstavljena na MIPIM festivalu, če koga zanima, bo zraven USB ključkov.
Hvala.